Pozdravljeni, preizkušamo Yamahino flauto 272, ki je v bistvu najbolj prodajan model za začetnike. V rokah imam Yamahin model 272 SL, kar pomeni Silver Lip Plate. Po slovensko bi to pomenilo, da je ustnik oziroma nastavek na ustniku iz pravega srebra. Osebno mislim, da ima ta dotična flauta mnogo bogatejši zvok kot navadna 272.